Za dobo fakulteto sem se odločil predvsem zaradi tega, ker sem si želel nadgraditi svoje znanje, ki sem ga pridobil v svoji srednješolski izobrazbi. Program me je zelo pritegnil, še posebej pa to, da je bil omogočen študij na daljavo. Sem namreč zaposlen in imam še mnogo aktivnosti poleg dela in ravno skozi študij na daljavo si lahko reguliram, kdaj bom opravljal svoje naloge, kdaj bom sledil predavanjem, kdaj bom predelal literaturo.